V prejšnjem videu smo izpeljali parametrizacijo ploskve. Ploskev smo imeli podano z enačbo. Zapišimo še enkrat tole enačbo x kvadrat deljeno z a kvadrat plus y kvadrat deljeno z b kvadrat je enako z kvadrat deljeno z c kvadrat. Parametrični zapis, ki smo ga dobili, je pa bil tale, torej r od fi in z je enako a z deljeno z c sinus fi, bz deljeno s c kosinus fi in pa z. Ok, zdaj, če pogledamo tole, torej tale prva komponenta je x od fi z, ne, se pravi, to je neka funkcija fija in z, a, b in c so konstante v tej, pri tej ploskvi. No in zdaj, torej to je funkcija x od fi z, to je y od fi z in to je z od fi z. Zdaj, tale ta drugi parameter bi lahko tudi t imenovali, ne, da. Ok, zdaj, če tole parametrizacijo vstavimo nazaj gor v osnovno enačbo, s katero smo začeli. Se pravi, mi smo začeli z tole ploskvijo, ki je bila podana v tej obliki. In kaj zdaj mi lahko naredimo? Zdaj, ko smo parametrizacijo izračunali oziroma izpeljali, lahko preverimo, če je ta parametrizacija pravilno izpeljana. No in kako bi to preverili? Ja, to bi preverili tako, da bi namesto x-a v tej enačbi pisali x od fi z, se pravi, bi pisali tale izraz, namesto y-a bi pisali y od fi z oziroma tale izraz bi vstavili in namesto z-a bi vstavili z. No in potem bi zračunali levo in desno stran in to lahko doma sami za vajo naredite. Zračunate potem levo in desno stran in potem ugotovite, ali je ta enačba izpolnjena. Torej, če je izpolnjena, potem je to res dobra oziroma pravilna parametrizacija ploskve. Če pa ni izpolnjena, potem pa smo nekaj narobe naredili. Ne? Ok, tako da to je zdaj pomen te parametrizacije. Fi in z sta zdaj tukaj v tem primeru parametra. In zdaj bomo še tole ploskev tudi narisali. Preden začnem risati, bom povedal, kako se ploske v splošnem risajo. Ne samo tale primer, ki ga bomo sedaj narisali, ampak vsako ploske narišemo na ta isti način, kot ga bomo zdaj naredili. Torej, ploske narišemo s pomočjo prerezov in nivojnic. Torej, zračunamo oziroma narišemo najprej prereze te ploske, potem pa narišemo še nekaj nivojnic in ko imamo te dvodimenzionalne slike ploskve, potem lahko tudi narišemo trodimenzionalno sliko ploskve. Torej, ploskve narišemo s pomočjo prerezov in nivojnic. Prerezi mi povejo, kako ta ploskev zgleda v xz ravnini in v yz ravnini. Torej, če rečemo prerez z xz ravnino, če želimo dobiti prerez z x z ravnino, potem fiksiramo y in nič. Potem pa imamo še drugi prerez, se pravi prerez z y z ravnino. In tega dobimo tako, da fiksiramo x in nič. No in potem še tudi izračunamo nekaj nivojnic oziroma narišemo nivojnice in ko imamo vse te slike, ko imamo oba prereza in nekaj nivojnic, potem lahko tudi ugotovimo, kakšna je tridimenzionalna slika oziroma kako ta ploskev izgleda. Ok, če govorimo o prerezu z x z ravnino, se pravi vstavim v tole enačbo, s katero sem začel, vstavim y in nič in dobim x kvadrat deljeno z a kvadrat plus nič je enako z kvadrat deljeno z c kvadrat. In to dobimo z enako plus minus c kvadrat x kvadrat deljeno z a kvadrat, pa vse skupaj še pod korenom.
No, in to je potem plus minus z c deljeno za krat x. S tem smo zračunali prerez z x z ravnino, tudi narisali bomo graf tega, te funkcije, se pravi z enako plus minus c deljeno za a krat x. Ta graf se nariše v z x ravnini oziroma v x z ravnini. Podobno pa lahko zračunamo tudi y z prerez z y z ravnino, če fiksiramo x je nič, se pravi vstavimo x je nič v tole enačbo, s katero smo začeli, dobimo y kvadrat deljeno z b kvadrat je enako z kvadrat deljeno z c kvadrat. No in to dobimo z je enako plus minus. Če vse skupaj zračunamo, se pravi dobimo plus minus c deljeno z b krat y. Ok, s tem smo zdaj zračunali tale dva prereza, zdaj pa tudi tale dva prereza narišemo. Torej zapišimo si z je enako plus minus c deljeno z a x in pa z je enako plus minus c deljeno z b y, se pravi tile dve funkcije, se pravi tole bomo risali v, se pravi to je zdaj x z ravnina in to je pa y z ravnina. No in zdaj, če tole narišemo, tukaj imamo z os, tukaj imamo x os, se pravi z kot funkcija spremenljivke x. In c deljeno z a je konstanta, se pravi gre se za funkcijo konstanta krat x, oziroma plus minus konstanta krat x. Ampak vemo, da konstanta krat x to je linearna funkcija v x-u. In graf linearne funkcije je premica. Torej, to je zdaj, če smo narisali z plusom, se pravi c in a sta neki pozitivni konstanti in to je zdaj funkcija z je enako c deljeno z a krat x. Če pa narišemo z minusom, pa dobimo simetrično glede na z os. Ali dobimo tole? Torej, to je prerez te ploskve z x z ravnino. Torej, ta ploskve v x z ravnini izgleda tako, kot smo tule narisali. In to lahko mogoče malo bolj tudi še poudarimo, se pravi, tale prerez bo sta tile dve premice. Ok, podobna situacija je tudi z prerezom v y z ravnini, se pravi, tole zdaj narišemo v y z ravnini. Torej, to je zdaj y os in z. In zdaj z kot funkcija y, ampak kot funkcija y c deljeno z b je neka konstanta, in c, konstanta krat y, to je linearna funkcija v y. In zdaj, odvisno od teh konstant, kako položna oziroma kako strma bo tale linearna funkcija. No, zdaj, moče lahko malo drugače narišemo kot prejšnji krat, se pravi imamo tole, se pravi to bi zdaj bil c deljeno z b krat y in simetrično glede na z os bo pa tole, ne, se pravi minus c deljeno z b krat y. Ok, in to bo zdaj torej prerez v y z ravnini, če še tega označimo, se pravi gremo mogoče zeleno vzeti, bo tole pa tole, ne. Ok. Zdaj pa bomo določili še nivojnice. Se pravi nivojnice, če želimo dobiti nivojnico na nivoju t, potem fiksiramo z. Z je enako t. Torej nivojnico na nivoju
z enako t dobimo tako, da namesto z stavimo t v enačbo, se pravi tisto osnovno enačbo, ki smo jo imeli, oziroma z drugimi besedami z fiksiramo na t. Se pravi, t je pa lahko karkoli. T je lahko 1, se pravi, fiksiramo z enako 1, z enako 2, z enako minus 3, z enako karkoli. Ne? Se pravi, če hočemo dobiti nivojnico na nekem nivoju, z enako t, fiksiramo z na tole vrednost t. Ok, se pravi, rečemo nivojnica z je enako 1, pa potem bomo vzeli nivojnica z je enako minus 1. Ok, no in zdaj potem bomo pa še vzeli tudi še dve drugi nivojnici. Sedaj, če vzamemo nivojnico z enako 1, vstavimo v našo enačbo z enako 1, se pravi, enačba se glasi x kvadrat deljeno z a kvadrat plus y kvadrat deljeno z b kvadrat je enako z kvadrat deljeno z c kvadrat, če najprej samo prepišem in zdaj vstavim z enako 1. Če vstavimo z enako 1, dobimo vstavil bom z enako 1 in množil še hkrati z c kvadrat. No in potem dobim c kvadrat x kvadrat deljeno z a kvadrat plus c kvadrat y kvadrat deljeno z b kvadrat je enako 1. Sredaj, to se zgodi, ko vstavimo z je enako 1. Zdaj, kaj se zgodi, če vstavimo z enako minus 1, glede na to, da se tale z itak tukaj kvadrira, dobimo isto zadevo. Se pravi, pri z enako minus 1 dobimo isto stvar. Ok, in zdaj, kaj pa je to? To pa je enačba elipse. Če si zapišemo enačbo elipse, enačba elipse se glasi x kvadrat deljeno z, zdaj, tu lahko zapišem y kvadrat deljeno z b kvadrat je enako 1. Ne? Sprej, gre se za elipso za pol osema a in b. Sprej, če tole elipso narišemo, ne? Sprej, tu imamo a, tu imamo b. In če imamo tole enačbo, sprej, ta enačba predstavlja elipso z pol osema a in b. In če to narišem, potem tale elipsa zgleda, sprej, tale bo zdaj tukaj tako zgledala in potem imamo celotno elipso, ki jo pač lahko narišemo takole. Torej, to je zdaj bila enačba elipse, no ampak zdaj to je pa tudi elipsa. Našo enačbo, ki smo dobili, se pravi, ti dve nivojnici na nivoju z enako 1 in z enako minus 1, to sta dve elipsi, oziroma je ena elipsa, ista elipsa, za isto elipso se gre. Ok, zdaj, če tole narišemo, oziroma napišemo še mimo grede v drugi obliki, imamo x kvadrat deljeno z a deljeno z c na kvadrat plus y kvadrat deljeno z b deljeno z c na kvadrat je enako 1. Se pravi, pol osi sta zdaj a deljeno z c in b deljeno z c. In a, glede na to, da so te konstante so znane, ne, se pravi, to so neke konkretne konstante, pomeni, da pač vemo, koliko, oziroma pač lahko to nekako narišemo. In zdaj, kaj smo zdaj s tem ugotovili? Nivojnica na nivoju z ena in z minus 1 je tale elipsa. Ne? Ok, se pravi, zdaj, če tole označim, se pravi, tu je vrednost a deljeno s c, tu je pa vrednost b deljeno s c in imamo to situacijo. Ok, s tem smo zdaj narisali nivojnice z 1 in z minus 1. Vi pa lahko poskušate doma še nivojnico na, se pravi, nivojnici z je enako, ne vem, recimo 4, pa z je enako minus 4, pa z je enako nič. Se pravi, to probajte sami doma še narisati
In mi bomo pa zdaj tukaj kar začeli risati graf te ploskve. Ok, poskušamo združiti vse tri informacije, se pravi, prva informacija je bila informacija o presekih, se pravi, presek v x z ravnini, presek v y z ravnini in pa še tudi k temu zraven priključimo še to informacijo o tem, kaj je nivojnica, se pravi, nivojnica je elipsa. No, zdaj, če to naredimo, potem bomo zdaj tole narisali v prostoru. No, zdaj rekli smo, v yz ravnini je nivojnica sta dve premici, ki smo jo zdaj tukaj z zelenim narisali. Zdaj dajmo najprej samo tale zgornji del teh dveh premic narisati, potem bomo pa še spodnji del kasneje. Ne? Ok, in zdaj, če tale presek torej rišem, potem bo zdaj tale presek bo zgledal takole, ne? Zdaj, ti dve premici se zdaj nadaljujeta še dol, ne? Ampak zdaj bom zaenkrat bom samo zgornji del narisal. S tem sem zdaj tale presek, zdaj pa drugi presek je pa v x z ravnini. Pa bomo tega kasneje narisali, zdaj pa gremo kar nivojnico narisati, na nivoju z je enako 1. Se pravi, kaj pomeni nivojnica na nivoju z je enako 1? Pomeni, da zdaj vi greste na tale nivo 1 in na tem nivoju zdaj narišete tole nivojnico, ki je v tem primeru elipsa. Ok, gremo tole nivojnico narisati z modro in rišemo 3D sliko, ne? Se pravi, to zdaj v treh dimenzijah, imamo tole elipso, ki je zdaj tole. Ne? Dobar, zdaj pa mogoče lahko še tudi narišemo drugi presek, se pravi drugi presek, samo tale del, zgornji del tega drugega preseka bomo zdaj narisali. Ne, zdaj, če tole narišemo v 3D, ta zadnji del mogoče črtkam, to je pa zdaj spet tale. Ne? Ok, tako da zdaj v bistvu to je zdaj tale zgornji del, zdaj pa spodaj je pa vse zadeva ista, ne, sprej nivojnica je spet tale elipsa ista, potem pa imamo ti dve zeleni se nadaljujete navzdol in pa tudi ti dve rdeči oziroma roza se nadaljujete navzdol in zdaj, če v bistvu to podaljšamo, ne, oziroma narišimo še v drugo smer, nekako tako in zdaj bo to. Ok, s tem sem zdaj narisal tole ploskev in zdaj ugotovim, da se gre za dvojni stožec, se pravi, to je dvojni stožec, ampak gre se za eliptičen stožec, ne? Se pravi, oblika tega, teh nivojnic so elipse, se pravi, gre se za, hoče lahko v oklepaju napišemo, se pravi, dvojni eliptični stožec. Ok. No, zdaj, če še enkrat tole sliko narišemo, pa bomo z eno barvo pa poskušali še malo lepše to narisati, potem lahko to narišemo takole. Vzamemo recimo rdečo. In zdaj bomo tale dvojni eliptični stožec narisali. Torej, narisal bom samo tole, pa tole in zdaj tukaj. Tole elipso. No in zdaj, če to še spodnji del narišemo. In smo dobili tole ploskev, se pravi, narisali smo ploskev x os, y os, z os. In zdaj tale zdaj, v resnici gre v neskončnost, ne? Se pravi, zdaj, ta stožec gre v neskončnost navzgor in v neskončnost navzdol. Ok, zdaj pa lahko povemo še tudi
pomen teh dveh parametrov, se pravi, parametra v tej parametrizaciji sta fi in z. Torej, vedno si zapomnimo, kadar imamo to parametrizacijo, sinus fi in kosinus fi pomeni, da fi pomeni vedno kot. Okay? Zdaj, odvisno, kako je zapisana ta parametrizacija, ne, se pravi, lahko bi imeli tudi na tem prvem mestu kosinus fi, pa tukaj bi imeli sinus fi. Ne, se pravi, to, v bistvu, ne pridemo vedno do iste parametrizacije, je zelo odvisno, kako bomo to računali. Ampak ploskev je pa vedno ista. Ne? Ploskev je ista, ampak lahko pridemo do neke druge parametrizacije. Sprej, lahko bi imeli tu plus ali pa minus spredaj, ali pa tukaj tudi plus ali pa minus. Ampak v vsakem primeru pa tali kot, fi pomeni kot. Zdaj, kot glede na kaj, pa v katero smer je pri različnih parametrizacijah ima različen pomen, ampak v vseh parametrizacijah bo pa to pomenu kot. Z pa pomeni, kot vidite tukaj na zadnji komponenti, imamo z pomeni višino, na kateri se nahajamo. Ne? Zdaj, fi je kot. Zdaj, ta kot bo glede na x os. Kot glede na... se pravi, če fi enak, ja, če fi enak nič, zdaj, mogoče bi to vse na pogledal, ne, se pravi, če fi enak nič, potem tudi dobimo nič, pa tudi dobimo ena. Se pravi, zdaj, gremo se mogoče vse na razložiti, kaj pomeni tale fi. Se pravi, če vstavimo fi je nič, ne, potem dobimo, tukaj na prvi komponenti dobimo nič. Tukaj pa dobimo b deljeno z c in pa na zadnji komponenti itak z. Ne? Tako da zdaj, v resnici zdaj kot fi je nič ustreza tej točki. Ne? Se pravi, zdaj, če to točko tukaj označim. To je to, ne? To je kot fi je nič. Ne? Zdaj pa, če pogledamo, se pravi, očitno bo to kot glede na epsilon os, zdaj v tej naši parametrizaciji, ki jo imamo. Ne? Če bi zamenjali sinus pa kosinus, se pravi, lahko pridemo tudi do parametrizacije, kjer to zamenjamo. In v tem primeru bi to bil kot glede na x os. Zdaj, če pa vzamemo fi je enako pi polovic, če vzamemo fi je enako pi polovic, potem pa dobimo a z deljeno s c nič pa z, ne? In to pomeni, da se nahajamo tukaj. Torej, na x osi, ne? Se pravi x komponenta, y komponenta je nič in zadnja komponenta je z. Ne? Se pravi, se nahajamo v smeri x osi. Okay? Se pravi, se nahajamo v smeri x osi. Tako da v bistvu zdaj fi je pi polovic, ne? Če vzajemo fi je enako pi polovic, pomeni kot pi polovic glede na y os, ampak v tej smeri proti x osi. Okay? Kot glede na y os, zdaj v tem primeru lahko rečemo, da se vrtimo v... Zdaj, če gledamo to iz te smeri, ne, se pravi, da bi dol gledali iz te točke, potem se hodimo v smeri urnega kazalca. Ne? Se pravi, če se tako vrtimo, kot fi je pi polovic, ne? Se vrtimo, če gledamo iz te točke, se vrtimo v smeri urnega kazalca. Se pravi, kot glede na y os v smeri urnega kazalca. To je pomen tega parametra fi, z je višina. Višina točke. Oziroma pove dejansko, koliko je z komponenta tega. Ne? Se pravi, z z-em se sprehajamo oziroma gremo gor in dol po višini, z kotom fi pa krožimo. Ne? Se pravi, mi lahko rečemo, ok, šel bom na neko višino, se pravi, recimo višina z je ena je tukaj, ne? In potem se z kotom fi krožim po tej elipsi. Okay? Dobro, s tem smo zdaj narisali tole plosko in tudi povedali, kakšen je pomen teh dveh parametrov. V naslednjem videu bomo pa že pogledali potem tudi normalo na ploskev in tangente na ploskev.